Še nikad ne reci ne, pridruži se nam. Wings, kod topov stiske ruk, krepi se naša muš, ki ponese te sve do zmage. Wings, je nas meki te oroči, na srce lipši zid, ko misel nosite, ne pogledajte. Še nikad ne reci ne, pridruži se nam. Ko čarobni si ne bo nam barva, od penese tja, kjer se se začne, tja do zvez. Oblaki beli skozi čas te podijo, življenje si rišeš, le domišljijo. Ko letiš med zvezde Wings, ko tu postiske rok, krepi se naša moč, ki ponese te vse do zmage. Wings, smo vesela druščina, prijatelji za spet, ko misel nosi nas, le pogledajte. Wings, čarobnika Wings, in ko med zvezdami spiš, smo kučnih čarobnih žarki, zasije naš Wings. V prejšnjem delu so se vile podale na mračni stolp, da bi pomagale zaščititi naslednji del kodeksa. Ker se vinksice niso strinjale, niso ostale skupaj. Tekna je našla skrivališče kodeksa, toda Icy jo je zamrznila in ji ukradla podatek. Triksice imajo kodeks tako rekoč že v rokah. V osrčju mračnega stolpa. Čarovniška moč pa taka! Smo prepozne? Kaj se dogaja? Čestitam, Triksice, našle ste moje zasebne toplice. Ha? Potem to ni trezor s kodeksom. Narobe sem preračunala. Ponavadi se tukaj sproščam, danes pa sem prišla pričakat vas tri. Mislite, da se vas bojimo? Bi se rade borile? Komaj čakamo. Popolna tema! Sončni žarek! Ušle so! Pustimo zdaj Triksice in pomagajmo Bloom! Tako, lepo počasi, saj bo. Griffin ti je s pomočjo v roka vrnila vid. Kako grozno se počutim. Prav ti je! Kaj si se pa sama spravila na Triksice? Ti pa znaš, Stela. Pride k sebi, ti pa jo nahruliš. Stela ima prav. Ne bi smela ravnati po svoje. No ja, vsaka šola nekaj stane. Je že dobro, ne beli si glave. Vsega sem jaz kriva. Če ne bi bilo mene, se to ne bi zgodilo. No, upam, da te je izučilo. Jaz ne bi nikoli ravnala tako po svoje. Stela! Kaj je? Upsi, se opravičujem. Kako se je lahko Griffinka spajdašila z vilami? Kodeks nam nič ne koristi, če je zastražen. Ne moremo hkrati premagati vil in še Griffinke. Zakaj ne? Poskusimo lahko. Ne, nima smisla. Bloom in tisti dve smo z lahkoto premagale. Tako je, zakaj Wingsice niso bile skupaj? Ne vem, ampak če bo šlo tako naprej, bomo premagale lepo eno za drugo. Mursa, si budna? No, lepo, da so poklepetali. Dobro jutro. Upam, da se dobro počutite. Ja, gospa. Že
drugo noč nisem spala. Odlično, zdaj pa dobro poslušajte. Odkrila sem, kako se triksi se tako dobro znajdejo. Pomaga jim sam mračni stolp. Saj res, mračni stolp je živ. Ampak kdo ga ima v oblasti? V rok je kriv. Kakorkoli, skozi zidove ne morejo, ne da bi jaz to vedela. Kaj pa, če so z Darkareve močjo ukrepile v rok? Ja, tudi sama sem prišla do tega sklepa. Čakajte, ste rekli, da triksice hodijo skozi zidove? Pomeni, da se lahko na lepem pojavijo tukaj. Da jim boste lahko sledile, sem naredila te rubinaste kovance. O, lepo! Kovanci bodo zažareli, če bo v vaši bližini za nadzor stolpa uporabljen urok. Torej se moramo razkropiti in s kovanci slediti triksice. Ampak kako bomo ostale v stiku? Brez komunikacije ne bo šlo. Malenkost. Če si lahko triksice pomagajo z mračnim stolpom, si boste tudi ve. Exclamo! V tole čudo govorimo, pa bo? Tako je. In prijateljice vas bodo slišale. Kako so prijazne. Se bodo res razkropile? Poskrbimo, da bodo razkropljene tudi ostale. Ajša, misliš, da smo se izgubile? Mislim, da bi moral biti mračni stolp drugačen. Ampak vse nadzirajo triksice, zato... Se niso kje blizu, kaj ne? Preškrbi! Za bližnje srečanje imam tole pri roki, ampak večinoma se kažejo po noči. Kovanec! Kaj se dogaja? Ojej, kako smo živčni. Ajša, saj zate ne bi mislila, da se boš tako ustrašila. Ja, res sem malo živčna, kdo ve zakaj. Poskušajte ohraniti mirno kri. Če kaj vidite, obvestite še druge. Pogledat grem, kako je z njimi. Upam, da bo naslednjo prestrašila stelo. Ne bi jo škodilo. Stormi je bila tukaj. Enega sloga ne moreš zgrešiti. Ko smo že pri slogu, črpinje me spominjajo na bleščice v šifonovi zimski kolekciji. Iskanje gre prepočasi. Gotovo obstaja hitrejši način. Mene ne glej. Vile in logika očitno ne gredo skupaj. Nihče ne krivi tebe, Tikna. Boš rekla, da krivijo tebe, a? Mogoče si lahko pomagava s tehničnim urokom. Konec koncev niso še nikoli zatajili. Zdaj, ko si omenila, sem se nečesa spomnila. Samo prijavim se. A? Kaj je bilo to? Blum, počakaj. A? Ne bi rada spet celo večnost čepela v ledu. Brez skrbi, ne bom te pustila same. Gospa ravnateljica, kam pa greste? Meditirala bom. Moram spet prevzeti nadzor nad mračnim stolpom. Ste vile poslali naokrog zato, da zamotijo triksice? Nikoli jih ne bi brez potrebe ogrožala. Zakaj ste jih potem razdelili na najslabše možne pare? To bo okrepilo njihovo vez ali pa jo uničilo. V obeh primerih bo dobra šola. Je vse v redu, Lucy? Ja, ne skrbi zame. Če je tako, pa pohitiva. Samo nekaj. A? Če nam bo trda prejedla, ne bom huda, če boš poklicala Vinksice na pomoč. Seveda, ne skrbi. A? A? Gospa ravnateljica. Naj jo spet preverjate. Kako dolgo traja? Ko bo upravljeno, bo moč kovanca znatno povečana. Bo lahko triksice opazil že nadaleč. Kjerkoli v stolpu, ampak kovanec ne bo deloval, dokler ne končamo roka. Torej so trenutno brez alarma. Statistično gledano je malo verjetno, da bi prišle prav zdaj. Odlično. Če tudi triksice hodijo na okrog, jih lahko na koncu še zgrešimo. Ampak zakaj bi hodile ravno sem? Na kavico seveda. Poslušaj, Musa, res mislim, da bi morali ostati tukaj. Ker imam kovanec, jaz odločam. Poleg tega so tukaj prav udobni stoli.
Se ti mogoče malo kisa? V hudih težavah smo, ti pa bi samo sedela. Kaj pa pomaga tvoje tlekanje sem in tja? Moj način je prav tako dober. Kaj če triksice napadejo? Bila bi lepo spočita in pripravljena na boj. Prav gotovo. Najbrž še opazila ne bi. Veš, kje je Zing? Skozi stene prihajajo! Skozi stene prihajajo! Res? Kje? No, ne še, ampak komaj čakam, da pridejo. In bomo že pokazali, kaj ne? Alfe, kaj bomo zdaj? Mirta in Lucy bi morali biti nekje v bližini, kaj ne? Ja, res je. Poiščiva ju, mogoče bi lahko nekaj časa iskali skupaj. A, prav. Eksklamo, Mirta! Mirta, Lucy, me slišita? Mirta, javi se! Kas, kas? Nič. Misliš, da jo ni več? Končala sem. Odlična novica! Dobro si upravila. Že imam, v dometu sto. Si lahko bolj natančna? V restauraciji so. V pasti imajo dve vili. O ne! Eksklamo, Stela! Stela, Musa, oglasita se, prosim! Stela, Musa, ne! Morala bi biti oblikovalka interjerja. V tej sobi takoj začutiš dom. Lahko je pospraviti hišo, če za orožje uporabiš mračni stolp. Zakaj bi se ustavljale? Dobro nam gre, nadaljujmo. Ja! Triksice so šle. Hitro, pokličiva Blum, rešila naj jo bo. To pa ne, če nama pride na pomoč, bo še sama padla v past. Kaj pa? Ne bi rada ostala takole? Se bova že sami rešili. Morava se. Ajša, kaj bova glede Mirte in Lucy? Čim prej se morava dobiti z Blum. Ja, prav. Ampak bi bilo res pametno. Kovanec. Kaj pa je? Nič, očitno je bil lažni alarm. Poskusiva zdaj z Griffinim rokom. Preverila bom, kako je s Floro in Ajšo. Eksklamo, Flora! Eksklamo, Blum! Blum! Izgubili smo stik z Mirto! Tudi Stela in Musa ni nikjer! Moramo se dobiti! Pridite v Griffinino učilnico! Veva, kako slediti triksicam! Blum, ko smo že pri čarovnicah, spet se nekaj čara. Kaj je? Oprosti, slaba šala. Hitro naprej! Ne! Nemo, hitro naprej! Zgodilo. Triksice, pomagajte nama! Kje so še druge? Vse so ujete, tečijo v zidovih mračnega stolpa! Poskrbile so za presenečenje. Spremenile so taktiko. Najprej se nas bodo znebile. In potem bodo lahko brez boja zaplenile kodeks. Kakšen kodeks? Pusti kodeks, da se nas hočejo znebiti! Pozabite, da ste to slišali. Vedela sem, ne bi se smeli zanašati na tvoj tehnični urok. Hej, to si ti predlagala, se spomniš? Je res nemogoče, da bi vse rešili? Samo še malo in mračni stolp bo spet pod mojim nadzorom. Še malo! Kar brez skrbi. Tukaj smo na varnem. Teknin urok nas bo posvaril pred triksicami. Kakšen urok? Tekna! Monitor! Kaj pa je? Pozabi na to igračko! Rajši napni oči! Zdaj pa kar! Predajte se! Za vas ni več rešitve! Možnosti poznamo, hvala! Ampak vseeno bom stavila na Winx! Pripravljena, Blum? Čarobni Winx! We'll be right back.
hiši, po težavah, kaj? Misliš, da so triksice našle Blumin tekno? Ne, Blumin ima čarobni kovanec, vedela bi, če bi bile v bližini. Kaj je bilo to? Skrbi me. Ja, rajši pojdiva pogledat. Dvomim, da bi lahko kaj pomagala. No, jaz grem. Res ne bi šla z mano? Že prihajam, Blum, daj se triksice pazijo. Zing! Kaj se pa greva? Zing ima prav. Ja, moramo pomagati Blum. Kako je s tvojo nogo, tekna? Ne skrbi zame, ti kar pojdi, krila te bom. Spet 3-1? To je že dolg čas. Če hočeš, ti jo prepustiva. Navijali bova zate. Prav, kako bo zabavno? Misliš? Vročinski val! Vihar vseh viharjev! Kakšne vinksice imaš najrajši? Ocvrte ali zapečene? Beživa, tekna! Ko bi vsaj našli še druge! Njihov pogon ima boljši vrtilni moment. Po domačo, tekna? Hitrejše se odnaju. Tako je, Blum. Tokrat bomo končale, kar smo začele. Blum, samo še malo zdrži. Zdaj se trudim. Vihar vseh viharjev! Ni prostora, da bi se izmaknili napadu. Kaj pa je bilo to? Ustaviti se moramo. Grifinka! Nih! Če bi se hitreje odločili, ne bi prišli prepozno. Brez skrbi, živi in zdravi sva. Grifinka je v zadnjem trenutku prevzela nadzor nad stolpom. Konec je. Nič ne pomaga. Grifinka, to bo še plačala. Najbrž pozna urok, za katerega ne vemo. Nadzor nad stolpom je izgubljen. Ti in ta tvoj nadzor. Kaj pa dobri stari kaos? Storme ima prav. Če mi nimamo nadzora, ga tudi nihče drug ne bo imel. Liberato! Je vse v redu, Musa? Osvobodila bom čarovnice. Držite se skupaj, Vile. Kaj je že spet? Prisežem, da so bile tukaj vrata. So to te vrata? Stolpu se meša. Hitro moramo stran, punce. Krasno, rešile smo se. Grifinka zdaj nima več moči, ampak kako bomo prišli do kodeksa? Z lahkoto. Kako to, da mračnik nima učinka na spiralo? Gotovo je kodeks. No, prepričajmo se. Ostanimo skupaj, dajmo. Zalasti šlo. Ima kdo kakšen predlog? Učitelj je rekel, da so spiralne kot veje. In sadeži so visoko na drevesih. Nimam pojma, o čem govorite. Kodek se sadež. Triksice najbrž vedo, kje je. Pohitimo. Kot bi nam kdo pustil lepo darilce. Kaj še čakamo? Odprimo ga! Kdo si nam drzne stati na poti? Jaz sem Deskorna, piksica mračnega stolpa. Stran, barabe! Stojte! Pustite piksico pri miru! Ha? Premočne so za nas. Uporabiti moramo hkratno čarovnijo. Vse skupaj? Res ni čas za pregovarjanje, Stila. Dajmo winksice! Ne, ne smemo dovoliti, da končajo urok. Jaz pa ne bom dovolila, da jih ostavite. Kaj se dogaja? Pripravljene? Dajmo, odpihnemo jih z mračnega stolpa. Naše ujetnice bodo. Mogoče bi morala ena ostati za obrambo. O ne, kaj bomo zdaj? Tako.
Tako, punce, čas je. Dajmo, združimo moči! Vilinska čarovnija nam ne more do živega. Kaj pa vem, v roki videti zelo močan. Punce, nekaj ne bo v redu. Čudno se počutim. Kot bi mi nadzor ukajal iz rok. Smo sploh dorekli, kakšen rok pravzaprav hočemo? O ne, ne deluje. Sicer smo spet glavne! Winksice so poražene, odhajajo. Lahko so vesele, da sploh hodijo, ko se jim je hkratni urok tako zalomil. Res, ampak Darkar je zdaj močnejši kot kdajkoli. Žalosten dan za prav vse. V naslednjem delu se bodo Winksice soočile z novim sovražnikom. To bo nihče drug kot Bloom osebno, ko jo bo uročil sam Darkar. Napadla bo čarobni arhiv, katerega usoda bo tako v rokah preostalih Winksic in Pixic. Deklita iz kluba Wings, prestrična dana.